Ja, najprej hvala za čestitke. V bistvu vsi smo vedeli, da bo to eno težko tekmovanje, že tako je Evropsko prvenstvo, praktično ni lahke tekme, to se je tudi pokazalo. Potem smo imeli ogromno težav, že od začetka, nekaj poškodb že pred samim spiskom, potem še kar nekaj igralcev ni šlo, ker so bili v bistvu mišljeni, da bi bili na prvenstvu. Tako da ni bilo enostavno, ni bilo enostavno že med pripravami, ampak smo nekako držali skupaj, trenirali, poskušali priti v, bom rekel, najboljši možni formi na prvenstvo. Vedeli smo, da je že skupina težka, da bo naprej tudi zelo težko, ne, ker so še potem v drugem delu Danci in Švedi, ne, dve od treh najboljših reprezentanc trenutno na svetu. Mogoče v neki polni postavi bi upali še na kaj več, tako pa smo vedeli, da bo res zelo, zelo težko, ampak mislim, da smo na koncu dejansko izvlekli maksimum. Mogoče edin škoda malo te tekme za peto mesto, ko smo res vodili celo tekmo, imeli kar nekaj priložnosti, da bi odšli na neko večjo razliko, nismo uspeli in na koncu mislim, da so edinkrat v drugem polčasu povedali, pa smo tekmo izgubili. Za mene se te tri reprezentance lahko razvrstijo praktično v katerem koli vrstnem redu. V zadnjih letih je bila tukaj zraven še Španija in to je bil praktično polfinale na dveh od treh prvenstv. Tako da enostavno kažejo, da so najboljši v zadnjem obdobju. Drugi poskušamo praktično malo kopirati oziroma pogledati, kaj delajo boljš, ne? To so reprezentance, ki so res vedno, vedno blizu medalje. Mogoče se jim zgodi na enem prvenstvu od petih, da nekako ne dosežejo svojega cilja, drugače pa so vedno tam, ne? Na koncu res med njimi odločajo nianse. Saj smo videli Francozi dvakrat v bistvu po daljšku, ne? S tem, da so se prvič komi sploh rešili, da so prišli v ta podaljšek. V primerjavi z drugim nasprotnikom pa so enostavno bili boljši, a ne? Tudi na tekmi za tretje mesto so bili Švedi boljši, pač Nemci so bili še v polfinalu. Enostavno iz te druge skupine mislim, da bi lahko praktično kdorkoli prišel še v polfinale. Ne? Na koncu so Nemci imeli samo 5 točk, ne? Mi na tretje mesto, v naši skupini pa 6, ne? Tako da tam je bilo res vse skupaj zelo izenačeno. Oni so v bistvu spočili tri igralce, kar je po eni strani logično. Sigurno nam veliko pomeni, sploh ker smo bili v tistem trenutku že doma, ne, na ta način pa smo v bistvu vse skupaj malo podaljšali, si zaslužili še to tekmo za peto mesto. Jaz sem se že po tekmi malo pošalil, da če njim manjkajo zdaj trije igralci, da nam jih že cel prvenstvo manjka 4 ali pa 5, ne. Tako da mogoče ni isto, ampak v vsakem primeru imamo tudi mi svoje rezerve. Sigurno smo pa odigrali eno zelo, zelo dobro tekmo. Oni pač so igrali brez Gicla, brez Pitlika, brez Saustrupa, ampak na drugi strani so pa tekmo vsem hoteli zmagati, ne? In so se tudi precej trudili za to, ne? Njihov selektor je bil precej slabe volje, kako se je vse skupaj razpletlo. Tako da mislim, da je to en lep skalp, ne? Poleg tistega z Norvežani, ki jim je sicer pol na prvenstvu vse šlo na dol, bomo rekli, ampak vse se je začelo v bistvu s to tekmo, ne, ker potem so tudi oni vedeli, da grejo brez točk v drugi del, pa da jih tam čakajo še Danci pa Švedi in da praktično nimajo možnosti za kaj več, ne. Tako da mislim, da sta to dve res, res lepi zmagi in kaže na to, da smo na pravi poti, ne. Zdaj za kaj več pa jaz mislim, da je prvi pogoj, da smo res vsi zdravi, ne, ker večkrat poudarjam, da Slovenija nima, na žalost nima 50 vrhunskih igralcev, ne, pa da bi se lahko kar ob vsaki poškodbi pripeljali novega in računali, da bo na istem nivoju. Enostavno, na žal ni tako, kar je tudi normalno, glede na to, da nas je samo 2 milijona in upam, da bomo že na olimpijskih kvalifikacijah vsi. Sigurno ne bo lahko, ne. Vsak, ki se je uvrstil v olimpijske kvalifikacije, je tukaj zato, ker je dobro igral v preteklem letu ali pa dveh, ne. Španci, ne glede na to, kar se jim je zgodilo na zadnjem prvenstvu, to je v bistvu četrta reprezentanca, ki sem jo prej omenil, ne, poleg teh treh, v zadnjih letih definitivno vedno blizu medalje, ne. Brazilci,
Imajo ogromno dobrih igralcev, ki igrajo po Evropi. Ne? Konec koncev sta dva v Barceloni, eden v Montpellieru. Sigurno to ni naivna reprezentanca. Ne? Mene je celo malo presenetilo, da so v bistvu na svojih kvalifikacijah izgubili v finalu proti Argentini, ne? Ker na papirju imajo Brazilci boljšo ekipo. Ampak to je to. Ne? En dan, ena tekma, marsikaj se lahko zgodi. Tako da ne bežimo od tega, ne? Da je skupina v redu, ne boljš kot pa, če bi imeli tri evropske ekipe v skupini, ampak na drugi strani pa to deluje od tega, da bo to nek sprehod. Ne. Vse reprezentance, ki so tukaj, so se to zaslužile in vsi bodo dali svoj maksimum, da se vrstijo na olimpijske igre. Pa, težko je to reči. Recimo, pogledamo tekmo Švedsko, smo imeli probleme v napadu. Ne. Pogledaj, že naslednji dan proti Portugalski, oziroma čez 2 dni, smo imeli probleme v obrambi. Vsaka tekma je zgodba zase. Mislim, da generalno smo kar dobro izvajali to, kar si je selektor zamislil. Sigurno je pa še ogromno prostora za napredek. Sploh so pa te olimpijske kvalifikacije so vse malo posebne. Za mene bo to zdaj tretjič in to so tri tekme v 3 dneh, ni dneva pauze, enostavno je vse skupaj zelo naporno. Važno je tudi, da imaš dovolj rotacije. Zdaj pa pomembni so vratarji, tako kot vedno, ampak sploh v teh tekmah, ne, ker vemo, da v rokometu, če na eni strani vratar brani 5 žog, na drugi strani pa 20, je tekmo praktično nemogoče zmagati, pa si lahko še toliko boljši. Ne. Tako da mislim, da v vseh segmentih bomo mogli biti v bistvu najvišjem mogočem nivoju. Ne. Mislim pa, da tudi z vsem, kar smo pokazali v zadnjih 2 letih, na konec koncev si 10. na svetu, si 6. v Evropi. Mogoče ni še to čisto, kar bi si mi želeli, ampak na olimpijadi igra 12 najboljših reprezentanc. Ne. Na zadnjih 2 tekmovanjih smo dokazali, da tja spadamo, tako da moramo zdaj to še potrditi. Ne. Ne, nisva se nič o tem pogovarjala, ampak sigurno sem že razmišljal, ker v zadnjih letih, ko se malo bolj približujem, je že marsikdo tudi omenil to. Ne. Tako da, tako bom rekel, na koncu je to odvisno od ekipnih uspehov. Ne. Če bomo mi dobri, če bomo šli na olimpijado, če bomo šli na naslednje svetovno prvenstvo in tako naprej, bo še kar nekaj tekem na voljo. Ne. Pol bom najbrž ga presegel. Če bomo pa slabi, pa se ne bomo nikamor uvrščali, pa pač ga ne bom. Tako da, na koncu je to tudi prav, da je tako, ker je to ekipni šport, ne, in tudi, da nek posameznik pride do nekega dosežka ali pa rekorda, mora za tem stati ekipa. Ne. Tako da na koncu je vse odvisno od naših rezultatov. Ja, bomo videli. Zaenkrat razmišljam res do teh olimpijskih iger. Rad bi še enkrat šel na olimpijado. Kaj se bo zgodilo pol, ne vem. Niti na klubskem, niti na reprezentančnem področju še nisem sprejel dokončne odločitve. V vsakem primeru tukaj igra velik ali pa največji dejavnik družina, ne? O tem se je treba pogovoriti. Ampak, vse pravim, zaenkrat imam v glavi predvsem to, najprej, da se uvrstimo na olimpijado in potem poskušamo tam doseči čim boljši rezultat. Vem, da imam namen živeti v Sloveniji. Ne? V Sloveniji milijon služb v rokometu ni. Sigurno ne bom trener, ker to spet pomeni neko novo kariero, kjer hočeš biti vedno boljši, kjer moraš najbrž iti v tujino, s tem, da se še več celiš kot prej, ker to pomeni, kot vse vemo, kako je pri trenerju, ne? Vedno moraš imeti kovčke, ker malo spakirane. Tako da to definitivno ne. Sigurno bi rad delal v slovenskem rokometu, sploh če bi lahko pomagal, če bi moje delo dejansko prineslo nek napredek. Bomo pa videli, da nisem z nikomor nič zmenil, nikomor nisem nič obljubil ali pa kdo meni, tako da se pravi, mislim, da še ne bom ravno v 6 mesecih zaključil kariere, tako da bo tudi še za to čas. Ne.